vsak v sebi ima določeno mero človečnosti, absolutno. Zdi se mi pa, da tudi če poslanci ali pa politika želi nekomu pomagati, ni potrebno zganjati političnega kravala, ampak lahko in tudi sam pomagam ljudem, pri tem pa ne vabim in ne hodim pred kamere in delam iz tega političen dogodek. To je tisto ključno, kar se moramo mi zavedati in biti učinkoviti. Kot poslanec državnega zbora skušam biti kolikor se da učinkovit, zaradi tega ne zganjam politikanstva. Od vladajoče koalicije ta trenutek pa je samo ena stvar. In sicer stvar, da v nadaljnih primerih ukrepa. Bojim se, da je ta primer žal ta trenutek zamujen, ampak v nadaljnih primerih bi mogla biti politika učinkovita in zagovarjati temelj pravičnosti v tej državi.